Jaz sem bila velik odvisnik od kave. Koliko kavic to pomeni? Predvsem koliko močne. Jaz sem pila tisto z kafetjere, ki je res ful močna. In to zato, ker meni je dejansko zdravnica rekla v srednji šoli, da ne začnem piti kavo, ker sem imela ful nizek pritisk. Dobrodošli v novem pogovoru Metropolitan podcasta. Z vami sem Živa Avžner. Danes je z mano Flora Ema Lotrič, pevka, igralka, radijska voditeljica in pa tudi ustvarjalka podcasta Alkimija besed. Živjo. Živjo, živa, hvala, ki si me povabila. Me pa zanima, s katerim nazivom, ki sem jih sedaj naštela, se ti najbolj poistovetiš? Jaz bi se težko poistovetila samo z enim, zato ker se tudi sama sprašujem, pa kaj sploh jaz sem, kdo jaz sploh sem, a sem zdaj jaz pevka, a sem voditeljca, ampak sem se sprijazila, da sem oboje. Da sem oboje in da imam oboje rada in da me oboje izpolnjuje in da se ne rabim več definirati, da sem to ali pa to, ampak sem voditeljica in pevka. Tako da, ko se nekomu predstaviš prvič, pa te vpraša, kaj počneš, rečeš voditeljica in pevka. Skozi sem govorila, da sem pevka, zdaj pa vedno več govorim pevka in voditeljica. Tako, ker imam dve imeni in pa vsi, a si ti Flora, a si Ema? Pa rečem, Flora Ema. Ful lepo pa, lepi imeni. Hvala. Sem pa jaz takoj na začetku mislila, čakaj, Ema Flora, ali Flora Ema? To se veliko ljudi sprašuje. Ker se oboje dobro sliši. Jaz sem tako navajena na Flora Ema, da v bistvu mi je Ema Flora tako nenaravno, da mi je tako, a res se vam to dobro sliši? Ampak ja, razumem. Res se. Kaj se ti je danes že kaj lepega zgodila? Danes se mi je pa lepega zgodilo to, da sem imela eno tako mirno jutro, da sem se lahko v miru pripravila na vse, kar me je čakal, da sem imela zjutraj tako uro zase, da sem v miru pojedla zajtrk, da sem naredila celo 10 minut joge in da sem imela eno tako res prijetno jutro, da se meni čist nikamor mudilo, tako da sem si lahko lepo lase uprala, šla v miru pod tuš in vedno bolj imam rada takšna jutra, ko se mi ne mudi in tudi vidim, da potem veliko več naredim v dnevu, čeprav imam mogoče eno uro časa zase, pa se zdi to veliko, ampak se, če tako pomisliš, 10 minut, da se stuširaš, 10 minut, da poješ zajtrk, 10 minut, da malo potelovadaš, pa ne, se je že kar nekaj minut nabral, tako da ena urca gre takole, ampak se mi zdi, da če nekako tako zavestno in umirjeno začneš jutro, jaz recimo vsako jutro 10 minut vsaj meditiram, da mi to spremeni potek celega dneva. Tako da si res prizadevam, da si vzamem eno urco časa zase, vsaj. To je ful dobar. Se mi zdi, da čitalje več ljudi to prakticira. Ja, zdaj še lahko, ker nimam otroka, veš. Tako čez, ne vem, 5-7 let bo mogoče drugače. Ampak zdaj, dokler lahko, vzamem. Ampak se veš, da tudi to prav je, da potem, ko imaš otroke, si moraš vzeti čas. Ja, absolutno. Absolutno. Kaj pa joga? Mislim, jaz se ne poslužujem, ampak se mi zdi, da vse več ljudi okrog mene pa se je začelo ali pa se je že tudi dolgo. Kako si ti prišla do tega? Jaz sem začela v bistvu jogo delati med korono, ko sem bila mal več frej, glede na to, da smo glasbeniki bili prvi na udaru. In so moji dnevi potem kar naenkrat zgledali čist drugače kot sicer. In mi je nekako pasal, da sem se umirila, da sem to delala na svoji fleksibilnosti, ker, ko sem bila mlajša, sem tudi plesala. In mi je pol špaga, pa vse to mi je počas šlo, a ne. Sem rekla, jaz je bila spet rada malo bolj gibljiva in se malo bolj počutila v svojem telesu. Tako da sem začela to pol prakticirati, naredila sem nek 30-dnevni izziv na YouTube-u. In pol sem se po teh 30-ih dneh kar navadila in v bistvu mi ful paše, da se zjutri raztegnem, da v bistvu že tako zjutri začnem res globoko dihati, da se zbudim, da se nekako telo postavi na svoje mesto, da nisem cela zakrčena. Tako da v bistvu sem v koroni začela, no pa se veš, pridejo obdobja, ko ne delaš tega zjutri, pol spet pridejo obdobja, ko spet si ful priden, pa ful delaš, ampak se ne tepem preveč, rečem lej. Včasih je čas, včasih ga ni, tako da nočem biti preveč stroga do sebe. Pa se ti zdi, da si po 21 dneh ugotovila, da bi lahko bila to tvoja rutina, glede na to, da nekateri mislijo, da po toliko dneh pa ti pride to v navado? Jaz mislim, da takoj, ko 3 dni spustiš, padeš ven. Tako, moraš biti zelo discipliniran. Pravijo, da rabiš od 21 pa do 60, 90 dni, da si ustvariš neko novo navado. Jaz mislim, da je to pa vsakmu čist različno. Jaz vidim sama pri sebi, da se probam res držati tistih stvari, zaradi katerih se pol čez dan boljš počutam. In jaz sem ugotovila, da pri meni je meditacija nujno potrebna, zato ker mi res
toliko bolj možgani delajo. Ne delam jo samo iz tega spiritualnega namena, da se pač valjda, da se povežem sama sabo pa tako, da sem boljša v odnosih z drugimi pa pri delu, ampak tudi predvsem zato, ker ti možgani dejansko začnejo bolj delati. Tako več stvari se ti nekako začne povezovati med sabo. In jaz sem to ugotovila zdaj v zadnjih mesecih, odkar jo delam, avgusta sem začela, da po 2-3 mesecih sem začela res videti ful veliko razliko. No. Predvsem v odnosih z drugimi, pa recimo, da ko sem bila v avtu, pa je bil pred mano, ne bom rekla, pač kakšen voznik, ne? Sem bila tako, ok, v redu je. Nisem bila tako, kaj, da je to? Pa v čakalenci nisem več toliko nestrpna, kaj vidim ljudi, ki so tako, meni se mudi, jaz moram jeti, jaz nima. Jaz sem bila tako, ok, v čakalnici sem, kaj lahko zdaj s tem časom naredim? A bom zdaj živčna, ker bom zgubila pol ure svojega življenja, ali bom mogoče v te pol ure odgovorila na par mailov, napisala prijateljici, ki sem itak mislila zvečer, ali pa pač, ne vem, povadla nek tekst, če recimo vodim na radiju bolj kasnej. Tako, probam si res optimizirati dan, da nobena minuta ne gre v nič in da nekak čim bolj živim čez cel dan. Tako. Ej, to se sliši ful dober. Ja, hvala. Pa se mi zdi, da bi marsikdo lahko temu prisluhnil, pa mogoče razmislil, da bi pa joga mu pri tem pomagala. Ja, jaz mislim, da bolj kot joga mi meditacija, no. Aha, no ja, meditacija. Bolj kot joga mi meditacija. Joga je pač res nekaj finega, da se ti telo prebudi, pa da mogoče greš z malo več energije v nov dan. Tako da mogoče oboje umalema, ne? Če imam čas za oboje, je zame to kraljevsko jutro. Tako, že sam za eno stvar je super, ampak če imam pa čas za oboje, je pa to zame duša nahranjena, glava nahranjena, telo nahranjeno, zdaj pa gremo. Kaj pa čas za kavo, glede na to, da se danes druživa v podcastu v skodelici kave, kakšni so tvoji kavni trenutki? Moji kavni trenutki so se zelo spremenili v zadnjih letih. Jaz sem bila velik odvisnik od kave. Koliko kavic to pomeni? Predvsem koliko močne. Jaz sem pila tisto z kafetjere, ki je res, res, res ful močna. Ja. In to zato, ker meni je dejansko zdravnica rekla v srednji šoli, da ne začnem piti kavo, ker sem imela ful nizek pritisk. In pa sem začela v srednji šoli piti kavo, ko so se začele te mature, pa vse te stvari, ne, ko se je treba res ful učiti in... In sem se pol, najprej mi sploh ni bila dobra, pa sem se pa kar navadila. Tako v prbabici sem jo vohala, pa mi je vedno dišala, ampak nisem jo pa nikoli pila, pa sem jo pa začela piti v srednji šoli. In seveda, iz srednje šole greš na faks, ki je še veliko težjika srednja šola in potem jo rabiš kar naenkrat še ful več, ne? Plus, jaz sem šla na Dunaj, kar je bilo zelo stresno, ker greš pač v neko novo okolje in ful se je treba več učiti, kot bi se bilo treba, ne vem, v slovenskem jeziku, glede na to, da sem delala v nemščini faks. In pol pa kar naenkrat iz tega, da sem pila uno kavico iz se pravi prašek, ki si ga samo streseš. Ja. Sem prešla na normalno, na neko turško, mi je babi turško kuhala, pol, ko sem pa šla na faks, sem pa začela iz kafetjere piti in to je ful močna kava, ne? Pol, ko enkrat nehaš piti, pa priješ nazaj na to, ko se kar treseš malo. Ja. In pol mi že ta ni bila dosti in pol sem pila že 2 na dan, te res močni. In sem rekla, ok, Flora, mogoče je to malo preveč kave. Pa je kako negativno vplivalo to na tebe? Ja, jaz sem videla, da v bistvu, če pijem kavo, imam popoldne tak padec energije, da nujno rabam še eno, drugač sploh ne moram funkcionirati, da ne govorim o tem, da zjutri, če nisi mi dal kave, ne se pogovarjati z mano. Tako da, jaz sem takrat ugotovila, da mogoče to ni najbolj naravno, da pr, ne vem, 20 pa nekih letih toliko nujno zjutri rabam kavo. In da mogoče je problem nekje drugje in je res bil, pa sem ugotovila, da mi ful železa primankuje. In odkar sem to porihtala, je v bistvu sploh ne rabam zjutri pit. Zjutri sem jo zamenjala z neko toplo limonado, tako da sem to rutino počas preusmerila. Mi pa ful paše, zato še toliko bolj, ko grem ven s prijateljcami ali pa ne vem, v službi za pauzico sodelavci, da si takrat prvoščem pa tako res dobro kavo. Tukaj v Ljubljani ima mene par kavarnic, kjer so mi najboljše in je to tako tak balzam za dušo. A boš delila kakšen svoj kotiček? Kafetino. Ima meni najboljšo kavico, ker imajo neke te lešnikove arome, pa neko vseno mleko, ko se ful lepo speni. Pa zlata ladica do zdaj, te 200 do zdaj najboljši. Tako da, poslušalci, če rabite dobro kavico... Sem si bo skozi gužva. Ne, ne, ne bo. Zdaj, v prejšnjem tednu sem se zelo veliko vozila tudi v poznih urah in sem ti večkrat prisluhnila tudi na Radio 1, ki si kot voditeljica, mislim, da v terminu od 6 naprej, ne?
Jaz malo skakujem, okay. Tako da v bistvu menjam sodelavce, zato ker še toliko drugih stvari tudi sama delam, tako da v bistvu nikoli ne veš, kdaj me lahko ujameš. Včasih sem za vikende, ali zjutraj, ali popovdne, večinoma pa ja, tako, čez teden zvečer od 6 do 10. Ta mikrofon ti je kar blizu, a se tu počutiš najbolj domače? Ja, v bistvu res, ja. Nekako me spremlja že celo življenje. Prva igračka, ki se jo spomnim v življenju, je bil mikrofonček in imam celo sliko z babi. In jaz sem jo takoj pripravila, da mora zraven igrati citre, kao da bom jaz nekaj pela in ona mora zdaj nekaj igrati. Tako da to je dejansko prvi rojstni dan in prva igračka, ki se jo sploh spomnim, mogoče zaradi te slike. In od takrat naprej, ja, pol sem šla v pevske vode, pol me je med korono potegnil na radio, zdaj podcasti, tako da zdaj se mikrofonu še kamere pridružujejo. Tako, osnova je pa ista. Ja. In kaj ti je najboljši del, da delaš kot voditeljica na radio? Ta potešitev radovednosti. Tako, jaz sem ful radovedna in mene je res ogromno enih stvari v življenju zanima, zato tudi nisem mogla biti samo pevka. Tako, mene glasba ful zanima in jo imam noro rada in mi nekako tako polni dušo, ampak ful me pa zanimajo tudi ljudje in pogovori in nova doživetja, nova poznanstva. Recimo to, da sem zdaj tebe spoznala, vsi gosti, ki k meni pridejo, nekako postanejo na nek način moji prijatelji. In to, da se od vsazga lahko toliko veliko enih stvari naučim. To mi je tako fascinantno, da ne vem, zdaj imamo recimo možnost podcastov in poslušamo lahko nekoga iz Amerike, nekoga iz Avstralije, nekoga iz Kitajske, nekoga iz Slovenije. Pač iz celega sveta imamo en bazen znanja, različnih razmišljanj in si ti lahko v bistvu svojo osebnost na podlagi izkušenj, poslušanj, ful lepo oblikuješ, ful se lahko mnogo naučiš. Če mene danes zanima, ne vem, kako se naredi piškote, imam 1000 receptov. Če mene zanima, kako predelati neko travmo, imam 1000 podcastov. Mm-hmm. Tako, ful je enega znanja in delo kot voditeljca ti da pač nek plus, a ne, da raziskuješ stvari, ki te zanimajo in da se mogoče še malo bolj poglobiš v določene teme, pa tako, splošno se tudi izobraziš. A ne. Jaz sem tako, če bi z eno besedo mogla povedati, zakaj, zato ker sem radovedna. To najbolj opiše. Ja. Ampak s tem se kot voditeljica tega podcasta lahko strinjam, ja. Mm-hmm. Ker res spoznaš ogromno ljudi in od vsakega pobereš nekaj. Ja, če ne vse, pa zihar en delček. Nekaj vedno odneseš. Nekaj ti ostane tako, ja, pa ti mogoče ja. Da misliti. Mm-hmm. Ne vem, spoznaš nekoga, pa reče en stavk, pa si tako, zanimivo. Tako, zdi se mi ful dober dobivati aha momente med pogovori, če si res prisoten, pa tudi na radiju, ne vem, spoznavati novo glasbo, spoznavati glasbenike različne, spoznavati neke goste, tako. Res je to kaj enih opcij, no? Nikoli ni dolg čas. Ja, jaz ne prenesem dolg čas. Pa si pa na pravem mestu. Ja. Ker tudi takle pred mikrofonom se veliko krat naredi kaj nepričakovanega. Absolutno, marsikaj se mi je že zgodil, tako da. Kaj pa na radio, imaš kakšno prigodo? Ja, na radiju smo imeli, recimo, ko smo spremljali Anjo Paroškarja na Radio 1, ko sta hodila, v bistvu bila sta na poti na Eurovizijo in sta imela razne izzive, a ne? In jaz sem tist večer delala in jaz sem imela program že čist spisan, vse, kaj bom govorila, in ona dva bi mogla prispeti na točko, se pravi, do štadiona, že v prejšnjem terminu, ko sta Kinga vodila, jaz sem pa v bistvu prevzela večer, a ne? Uh-huh. In mi smo spremljali to, Facebook Live je bil, jaz sem imela že potem cel program napisan in one dva nista prišla v tem terminu in sem jaz mogla vse zbrisati in pač improvizirati, ker smo spremljali njuno dogodivščino in je bilo live in Facebook Live je bil in mogla sem jih klicati direkt tja in je bilo samo tako, kaj se dogaja, jaz imam 2 pesmi vmes časa med tem, ko govorim, a ne? To je 6 minut. In ti imaš 6 minut časa, ti si ne moraš v 6 minutah tako nekaj zdaj res ful dobrega napisati. Zato ti priješ 100 ur prej na radio, narediš program, pogledaš, kaj se dogaja, oziroma že prejšnji dan malo razmisliš, o čem približno boš govoril, da nisi čist zgubljen. Ker ljudje si mislijo, da je ful easy, da regler gor in govoriti. Ampak ni. Ker ti tako hiter začneš blebetati, v 1 minuti pa moraš vsem povedati nekaj pametnega. Ne? In zato ta predpriprava.
Zato je ful pomembno, kako se ti prej pripraviš, kukor prej prideš, kako raziščeš teme, recimo, ne vem, dobim nek intervju, enega glasbenika, ki ga mogoče ne poznam tako dobro, ali pa, ne vem, športnika, ali pa karkoli, in jaz moram raziskati o njem, jaz se moram spomniti neka zanimiva vprašanja, nekaj, kar bi mogoče ljudi zanimali, pa pomisliti, kaj bi Mateja zanimali, kaj bi Anjo zanimali, kaj bi... Tako, moram razmisliti v različnih perspektivah, ne, samo, kaj mene zanima, glede na to, da delam za poslušalce. Tako da, ja, ta priprava je ful pomembna in takrat jo pa ni bilo, ker sem mogla dobesedno program vršti smeti in delati live dobesedno. In to je bilo tako najbolj stresno, hkrati pa največ adrenalina in največ se iz takih situacij naučiš, ker je tako treba telefonski klic hiter porezati, dati vse stran, ga ustaviti noter, vedeti, daj kaj izpustiti, spremljati Facebook live, pozvati poslušalce, tako. Jaz se spomnim, kaj sem vršla pol domov, sem tako... Oh, to je bil najbolj stresen dan v mojem življenju. Tako da, to se mi je zgodil na radiju. Na odru se mi je pa nekaj enkrat tudi ful dobrega zgodil. To je bila res dobra zgodba. Ko smo pa delali musical Vesna v Celovcu, v eni ful lepi dvorani. Tam je res, res, res lepa dvorana in mi smo imeli super predstavo. Band je itak elektronski dan danes že, ne? In v bistvu jih navzven ne slišaš, kaj igrajo, oni so pač priklopljeni na kable in že bobne imaš elektronske. Ne? In v bistvu v slušalkah oni sami sebe slišijo, pa potem na ozvočenje vam pridejo. Ne? Okay. In tehnik je bil pa tisto predstavo en drug, ker je mislim, da on stalen zbolu ali ne vem kaj, in on se je mogel na hitro znajdati in naučiti, kaj more pač gor pa dol dati, ne? In mi dva z Robijem, z glavnim igralcem poleg mene, imava eno sceno, prvi zmenek. In pač je neka scena in on bi mogel že igrati band. Mi dva bi ga mogla že slišati. Oni so pa igrali, ampak jih je tehnik pozabil spustiti ven. In oni so igrali in gledali, zakaj mi dva ne pojeva in zakaj se nič ne dogaja, ker mi dva smo imela pa pač dialoga, ne? In on me nekaj reče in jaz njemu nazaj in pol ta dialog malo podaljšava, a ne, mava nekaj tihihi, kao nerodenama je na prvem zmenku, sva nekaj improvizirava. In potem tehnik dojame, da je on zafrknu in da bi mogel on že band spustiti ven, da ni samo najin dialog. In on spusti in ne vem, kako je to možno, ampak mi dva sva kar nekak intuitivno vedla, kje točno smo v pesmi in začela v tisti frazi oba naenkrat pet. Noro. Še danes ne vem, kako se je to lahko zgodilo, po mojem, ko smo imeli prej že, ne vem, 20-30 predstav, pa si točno vedel približan, kje si. Ja. Ampak prav v točno določeni frazi sva začela oba pet in je bilo prav in sva speljala sceno do konca, da na koncu peč razen mi, ko smo se pol noro smejali temu, ja. Noben od ozuni ni upazil, da je bilo kaj narobe, ampak takrat se pa spomnim, to ti gre pa prisotnost pa adrenalin na 1000%. Si sploh ne predstavljam, pa verjetno množica ljudi. Ne, ampak tam se pa pol vidi ta povezanost, kako si povezan s svojim igralcem, kako si prej naredil mogoče na tem odnosu, ne, da se res čutiš, da se znaš ven zvleči iz takih situacij, da si znaš pomagati. Ne. Zato je ful pomembno, no, kad delaš na kakšnih predstavah ali pa tudi igralci po mojem na filmih, da vzpostaviš nek ta odnos, ne samo igralske vaje, ampak tudi a ne, so človekom, kako se začutiš, kako si boš v določenih situacijah pomagal. Jaz sem recimo njemu ful pomagala s Petjem, on pa meni ful z igro, tako, da si pač mal... Se mal dopolnila. Prideš nasproti, ja. To je ful dobro. Pa zelo lepo, no, da deliš izkušnje. Ampak ja. Tega musicala ste imeli ogromno ponovitev in verjetno je tudi to pripomoglo, a ne, da ste se spoznali in da ste vedeli, kako drug deluje. Itak, itak. Mi smo bili cele dneve skupaj, že najprej par mesecev na vajah, praktično smo oblika družina, pol pa še na predstavah zjutraj greš, se voziš tja, si na vajah, itak je ful enega čakanja, maska, pol preden se predstava začne spet čakanje in se imaš čas pač spoznati, pa prespali smo kdaj, ko smo imeli gostovanja, se podružaš, se vidiš še v različnih situacijah in tako pa itak spleteš pač neko prijateljstvo, ni samo tako mogoče, nismo samo sodelavci. Na teh projektih, ki so taki... se veliko bolj zbližaš, kot bi se mogoče z nekom v pisarni, ki nimaš toliko stika, ne, pa, mogoče se ne družaš toliko izven službe. Tako. Si verjetno napletla veliko novih prijateljstv. Ja, zdaj skozi leta jih je bilo fare že kar nekaj. No, pa se, če si že prej rekla, da tudi z gosti nekako ostaneš v stikih. Verjetno s tistim, ko se najbolj razumeš. Ja, nekako sem imela srečo do zdaj, da sem res... ali da so bili malo moji prijatelji, ali pa da sem jih že od nekje poznala, pa so mi bili zanimivi. Pa ne vem, kar nekak začutam vsako leto bolj,
kdo mi je blizu, pa kdo mi ni. Tako in z enimi se teži odpreš, pa teži greš v neke globje teme, z enimi pa to tako spontano in naravno, da sploh ne rabeš razmišljati. In s kakšnim strokovnjakom recimo takoj začutam, da bi lahko imela en tak dolg pogovor, brez nekih zapletov in da bi se mogla matrati, a ne? S kakšnimi pa kar ne gre. S kakšnimi pa nisi kompatibilno energiji in to mi je pa mučno. Res. Načeloma se mi to še ni zgodil, mogoče da je bil na radiju, ne vem, en izmed vseh, da je bil malo bolj zadržan ali pa mogoče imel malo treme, pa da nisem mogla toliko izvrtati. Ne? Ampak res ni hužega, kada si na tej strani, kada si zdaj ti, pa dobiš, ja, ne. Ne vem, mogoče, kada si tako, ok. Kaj zdaj? Ja. Ne, jaz imam same dobre izkušnje, se mi zdino. Edino za intervju za v revijo, enkrat res taki suhoparni odgovori, kratki, ampak ti še nekak, ker je pisno, ne? Tako, ko si pa rekla, če pa gledaš, poslušaš, kot tale podcast, pa da nekdo suhoparno odgovarja na kratko. Ja, tudi poslušalcu je neprijetno, ker je čutiš to nelagodje. Ja, tako, ja. Na odru čutiš, če ima nekdo ful treme, ali pa če je ful živčen, ali pa ne vem, če se ne počuti dober, ker on to izžareva. Ne? Na odru moraš biti res najboljša verzija samega sebe, zato ker ljudje so to prišli gledati. Ne? Ljudje ne zanima, kaj se te po privatnem življenju dogaja. Ljudje, sploh tisti, ki te ne vem, najamajo, pač ti moraš takrat oddelati 100%, moraš biti res dober in njih ne zanima, a si ti, ne vem, se zdaj razšel, a te nekdo umrl, a je, njih to ne zanima. A ne? Ti si pač tam, to je tvoj job, ti moraš to narediti, najboljš, kar lahko in to je to. In to ni vedno najlažje, ampak res ljudje to začutijo. Ljudje začutijo razliko, zato vidiš, kdo uspe na dolgi rok. A ne? Uspejo tisti, ki imajo to res radi, ki imajo res neko pristno energijo, ki jim je to poslanstvo, zato ker, ker ljudje pridejo, so tako, wow, jaz bi imel tudi to, a ne? Da bi bil toliko suveren v nečem. A ne? In mogoče tist, ki je res suveren, pol pokaže nekomu, kaj je mogoče, pa pol zato je toliko bolj atraktiven. Ne vem, na glas razmišljam. Ne, ta energija ogromno pomeni in tudi veliko pevci, ko sem jih že imela takle na drugi strani mikrofona, so rekli, da pač vedo, da njihovi poslušalci čutijo to energijo in absolutno, da je to najbolj pomembno. In tudi pogovarjala sem se s parom, ki nastopa, dva sta pevca in če ona dva nista okej, v zasebnem življenju, da pač morata za tisti na koncert, pač čez to, bo ta že pol porihtela, ampak je rekla, da je zelo težko, no. Absolutno. Ja, sem že imela predstave, kjer sem bila sesuta čista ali pa na stope. Ampak nekak se naučiš, pač na svešek in grejo. Sej ni, je na eni strani mogoče malo ga moraš na začetku prisiliti, ampak moraš iti pač vase, to je to, kar jaz rad počnem, to je moje poslanstvo in zdaj je neka zunanja stvar, ki me moti, ki ne štima, ampak to zdaj ni pomembno, daš to v predalček, in potem greš, pozabaš in se potem kasneje ukvarjaš. Tega se moraš, če nastopaš, naučiti. Ali če si voditelj, ali če si pevc, ali če si kakršen koli performer, pač moraš se naučiti nekako ločati zasebno pa javno. Tako, da res znaš pustiti stvari tam, kjer morajo biti, no, da to ne vpliva na tvoje delo. Se strinjam, ja. Me pa zanima, ali se vse to tvoje razmišljanje navezuje tudi na to, da sem prebrala, da si imela še v šolskih klopeh kar neko težko izkušnjo, pa najboljšo, da kar sama poveš, kaj se je takrat dogajalo. Ja, jaz sem zelo mlada prišla v ta show business, a ne? Tudi pred tem prvim nastopom na oddaji emisije Eurovizija, ko sem bila stara, ko mi 16 let, jaz nisem nikjer nastopala, tako tudi v šoli se nisem izpostavljala kot pevka ali pa, da bi, ne vem, na vseh šolskih predstavah, kakor pač nekateri pela pa, ne vem, vodila ali karkoli. Ne, jaz sem bila zelo tako zadržana na nek način in je bil to za vse šok, da sem jaz bila kar na televiziji, a ne, tudi za me, za me še največji. In takrat si v najbolj občutljivih letih. Tebi je zelo pomembno, kaj si okolica misli, a ne? Tebi je zelo pomembno, da te okolica sprejme, da te tvoji sovrstniki sprejmejo. In mi smo imeli ful dober odnos, recimo v prvem letniku srednje šole, ful dober razred smo bili, v drugem letniku pa pač, a ne, pol, ko se ti zgodi ta izkušnja, da si malo bolj izpostavljen, pa jaz sem veliko manjkala, a ne? Jaz, če sem bila v nedeljo na oddaji do ne vem kdaj po noč,
pač jaz ne bom mogla pol v ponedeljek matematike pisati, a ne? Uh-huh. Sorry, jaz sem v drugem filmu in pol dobiš pač neke ugodnosti, neke privilegije, ki jih mogoče kdo drug nima in pol je tukaj, so takoj trenja, a ne? Zakaj pa ona loha, zdaj pa ona kar superstar, klele neki pa to. Ampak ti ne zmoreš, že tako si star 16 let, hormoni ti divjajo, nimaš pojma, kaj se dogaja s tabo, pol moraš pač delati gimnazijo, ki vemo, da ni lahka šola, zraven vsak vikend, cel vikend ni, ker si na televiziji, cele dneve, vmes sem jaz imela še po 2-3 nastope na teden in sem itak ful pozno hodila domov in je bil pač skupek vsega, da je bilo ful težko, tako, ker sem imela pač malo slabše izkušnje s sošolkami, a ne? Uh-huh. Sem imela samo eno prijateljico, ki mi je bila blizu, pa bolj sem se s fanti razumela. In tako, ko sem imela pol kasneje, ne vem, nastope za šolo, je bilo to ful enih tako grdih besed, tako. In itak, da te prizadane. Uh-huh. Res te prizadane, zato ker ti bi sam rad bil sprejet. Ti bi sam rad bil najstnik, rad bi imel prijatelje in pač jaz sem imela ful rada to, kar sem počela, ampak pri 16-ih ti ne veš, v kaj stopaš, kaj greš v show biznisa, ne? Ti pač greš v dogajanje in itak, da ti je nora na začetku, ampak to prinese za sabo ful enih stvari, s katerimi se pa ti ne znaš čist popadati. In včasih so pač ljudje še toliko bolj gledali televizijo kot danes in smo imeli neko prepoznavnost, a ne? In kar nekrat si neki hoče od tebe, imela sem pač nega menedžerja in on je imel neke svoje zahteve, v šoli so bile zahteve, s šolci se pač nismo najbolj razumeli, tako mogoče so bili nekateri tudi kar dost, ne vem, na nek način nastrojeni prod men. Uh-huh. In meni je bilo to ful težko. Res, ful. Dejansko se nisem mogla z njimi povezati, tako. Zadnji let sploh nisem hodila v šolo. Probala sem biti čim več doma, moram pa povedati, da sem imela res najboljšo možno razredničarko, eno za nemščino, ki mi je tudi nemščino približala, ki mi prej sploh ni bila všeč. In Mili je bila pa najboljša profesorca, ki sem jo v življenju imela in ona je pa videla stisko, ona je videla, kaj se v razredu dogaja, videla je, kaj se meni dogaja, da je pač sem preobremenjena, da je pač kar naenkrat preveč. Jaz sem bila zelo čustvena, ne? In uh-huh. Tisti, ki smo čustveni, show biznis je tough biznis, težek biznis. In dokler se ne naučiš biti tako močen, samozavesten, da točno veš, kaj delaš, ne moreš uspeti. In te toliko lahko pretrise iz leve in iz desne strani. In ja, meni se je šele pač zdaj, ko sem se postavila tako, da točno vem, kaj hočem, kdo sem, da me ne more več nobeno mnenje od ene druge toliko spodnest ali pa to, da nisem enemu fanta všeč. Ker pač v srednji šoli je vse. Jaz sem bila celo srednjo šolo zelo bila novega fanta, ki me tudi pogledal ni, a ne? Valjda, to ti takrat pač ful pomena, ne? In ni lepo, če se noč ne zgodi. Pol sem imela s šolkami probleme, tako so bile nastrojene prod men. Itak je ful težko pač vse v gimnaziji furat, poleg tuk nastopov pa vsega, pol pa pač vsak teden biti še top na televiziji, vada 3 ure na dan, da pač tisti spade tako, ko mora. Jaz prej nisem imela nobenega nastopa, to je bilo zame vse novo. Moj prvi nastop večji je bil na televiziji, pred ne vem, koliko mi ljudi. Jaz sem mami pol ure prej klicala in sem tako, mami, jaz ne moram, jaz mi moja ne bom mogla. In je bila mami takole pred televizijo, a bom jaz furala, ali ne. Ampak si. Je rekla, da si takole držala in je takole gledala, kaj se bo zgodil, a bom poklikala, ali bom lahko, ali ne bom. Ampak ja, jaz mislim, da je oder tako ena taka stvar, ki jo imam tukaj rada, pa pač petje pa glasba, da je ta notranja želja, ki jo imaš, večja od vsega in sploh se ne zavedaš, kaj vse si sposoben premagati sam s sabo, tako. To si verjetno potegnala iz vse te situacije. Noč ne bi zamenjala zdaj. Čeprav je bila srednja šola, v življenju ne bi šla nazaj. Grozna je bila, res grozna. Ampak ne bi pa niti enega dneva zamenjala, zaradi tega, ker prvič sem vesela, da nisem zvoni fantom. Drugič, ja, pač rabila sem te izkušnje s šolkami, da sem se utrdila, ker sem bila absolutno preveč občutljiva. Spletla sem 2 močna prijateljstva iz srednje šole zaradi tega, ker jih nisem imela toliko veliko, sem imela pa tiste, ki sem jih imela res rada in sploh z enim sošolcem
sva še danes ful prijatelja in nevo, glih kupuje stanovanje in sem šla z njim na ogled in je bilo tako ful dober. Sem smisla, o kam smo prišli, ej. Kuk dober, da smo vsa ta leta ostali prijatelji. Tako da ja, absolutno v življenju, pol se itak naučiš, da je pomembna globina, ne širina. Tako da tudi pri prijateljih je tako, da bolj, da jih imaš manj, pa tiste res dobre, kakor pa milijon, pa vse nekaj površinsko. Na kakšen način pa sedaj izbiraš ljudi, ki so ob tebi? Kaj ti je najbolj pomembno? Je to tista energija ali neke skupne izkušnje? Kar pridejo. Tako zadnje čase ljudje, ki so prišli, so tako spontano prišli sami od sebe in ostali po mojem res zaradi neke pozitivne energije, zaradi iskrenosti. Ful mi je lepo, ker imam vedno več žensk v svojem življenju, tako res krasnih žensk, uspešnih žensk, samozavestnih žensk. In meni je to ful manjkalo v življenju, ker, ne vem, verjetno je bil tudi v meni problem, da sem skozi videla nek mogoče napad ali pa, ker sem imela tako slabo izkušnjo v srednji šoli, da tudi sem težko spustila ženske blizu, ker je bilo vedno neko metanje polen pod noge, vedno neko spotikanje, ker pač jaz to krat, da počnem vse, kar počnem in res uživam v tem in pač se ne pustim motati, ne? In zdaj, zadnje čase, pa prihajajo v moje življenje res čudovite ženske, take, ki so v redu same sabo, ki se imajo rade in smo lahko vsaka v svoji energiji in si sam prvoščimo in si pomagamo in si posvojamo, ne vem, obleke, si pomagamo najdeti nastope, se podpiramo, recimo ful mi je lepo to, kar z Mašo zdaj delam, violinistko, ker v bistvu kadarkoli sva skupaj na odru, je sam še močnejša energija in sam še, ljudje so sam še bolj, wow, kak dober, dve ženski, a ne? Sem videla vajno priredbo od Toxic. Hvala. Ful dober. Hvala. Jaz sem ful ponosna na ta projekt, ker ja, tudi režiserka je bila ženska, Tjaša Barbo, ker jo tudi zelo občudujem, noro talentirana punca. In mogoče, ker sem tudi jaz spustila to, ne vem, ta straha, ne, da bi pač spustila kakšno žensko tako blizu pa to, da se pol začnejo taki res lepi odnosi. Ker drugače sem imela pa že skozi celo življenje. Par prijateljc, neke tri osnovne so bile pa vedno ful močne, ampak so bile vsaka ful samozavestna na svojem področju in se nismo motle. A veš, pri ženskah je, se mi zdi, največkrat problem ta fovšija, pa to, da ti nekaj imaš, jaz pa nečesa nimam. A ne? In pol je tako, vsaki vidiš malo konkurenco. Ampak zdaj sem ugotovila po pač res težkim obdobju in ko sem ful delala na sebi, da dejansko, ko se ti sama v sebi dobro počutaš, ka veš, zakaj si tukaj, ka veš, kaj delaš, ka veš, da si sam ti in noben drug in da bo vedno neka lepša, vedno neka pametnejša, ampak nobena pa ni ti. A ne? In ko sem to sprejela, ko sem to res ponotranila, pa se tako začela imeti rada, ne samo všečno rada, ampak tako rada, taka sem in s plusi in z minusi in se sprejela, da takrat so se pa začeli res dobri odnosi v mojem življenju. V zadnjih mestih šele. Tako da sem rabila 27 let. Ampak dober, se je splačala, ne? Se je. In se mi zdi, da ko imaš to urejeno sama sabo in odnosi se tudi potem na drugih področjih. Vse poklopi. Ja, absolutno. Mislim, meni zdaj vse cveti, res. Odkar sem spustila par odnosov, ki niso bili okej za me, odkar sem si priznala, kaj si želim, bila ful iskrena, brutalno iskrena sama sabo in sprejela stvari o sebi, se stvari kar same poklopijo pol. Kar prihajajo neke priložnosti. Recimo, ful sem si želela biti voditeljca, pa sem si rekla, pa ne morem biti in pevka in voditeljca. Pač to, a ne, kdo me bo imel resno, če sem kar oboje? Pa sem tako, to je največja prednost, da sem jaz lahko oboje. A ne, zakaj bi to mogel biti minus? Pač jaz lahko pojem, pa vodim, pa lahko, ne vem, en event vodim, pa mogoče eno točko odpojem še zraven. Zakaj bi si to, a ne? Zakaj bi se omejevala? Sej to. Zakaj bi se mogli ljudje dajati v ene predalčke? Tako, ti si taka in imaš določene lastnosti, kaj jih noben drug nima in jaz imam določene lastnosti, kaj jih noben drug nima. Je pa ful pomembno, da pač delaš na sebi in da jih prepoznaš. Da nisem tako, jaz nimam tega, jaz ne moram to, jaz še vedno ne znam tega, zakaj je tako. Ampak tako, ok, jaz imam to. Jaz imam to, jaz imam to, jaz imam to, jaz imam to. Kaj lahko iz tega naredim? Pa se pa začne. Ampak to je pa vse v glavi, ne? Vse. Da v bistvu preklopiš in razmišljaš v pozitivni strani. Ja, vse. Imaš kakšen nasvet za kakšno poslušalko, ki pa se mogoče najde v tem, da vedno samo slabo, mogoče kako si ti do tega prišla? Še kakšen recept? Malo si že povedala o meditaciji. Meditacija mi je ful pomagala, zato ker ženske ful nismo več v stiku same sabo, a ne?
Tako toliko moram enih stvari narediti. Oziroma se pričakuje. Ja, ja, pa sej tak tempo je, sej ne moreš. Mislim, sploh tiste, ki mogoče živimo same, a ne? Pač sama si plačujem najemnino, sama moram plačati prispevke, sama si plačujem hrano, avto, vse. Jaz imam že samo osnovnih stroškov toliko velik, da če ne naredim toliko pa toliko denarja na mesec, pač jaz ne živim, ker nimam nobenega, da bi mi dal, ker na tukaj imaš pa bod mirna, a ne? In če imaš ti to, moraš pač ful delati, a ne? Sama. Nimaš nekoga, da bi ti kar skozi nekaj pomagal. In logično, da se pol ujamemo v to, da, da pač sam cele dneve delaš in, in sploh ne najdeš več niti 5 minut zase. Začneš slabo jesti, začneš se ne gibati. Mogoče tudi druženja opustiš, ker pač nimaš časa, se moram skozi delati, ne moram zdaj iti ven, pa tako. Ampak tukaj je pomembno dobro spanje, da prvo poskrbiš zase, da dobro ješ, da se gibleš, da si najdeš nekaj, kar te izpolnjuje, da pač imaš nekih 5 minut zase, pa je to meditacija, joga, ne vem, eni kuhajo, eni, res, toliko je možnosti, ampak predvsem to, ja, da začneš bolj sama sebe poslušati, pa meni je bilo recimo ful težko sploh biti pri mir. Jaz sem ful energična in hiperaktivc, in jaz sem mislila, kako bom jaz v lajfu meditirala, ne? Mislim, halo, nimam jaz časa tam 10 minut, 15 minut sedeti, to je stran vržen čas, ne? Ampak ne, to je nekaj najboljšega, ker greš v neko globjo podzavest in malo pucaš stvari pri seb, ki se ti pol tudi druge, a ne, poznajo. Tako da, da si upaš sploh vzeti v prvi vrsti čas sama sabo, ne? Ker hiter, ker ne vem, gremo z nekom narazen, hiter v novo zvezo. Ko ena prijateljica nima časa, hiter drugo pokličemo. Tako, ful, ljudje se ful bojimo biti sami, a ne? Ampak jaz mislim, da je to nekaj najlepšega. Tako, da znaš biti sam sabo, da si sam kupiš rože, da poskrbiš zase. Jaz sem šla, ne vem, zdaj na zadnje sama na koncert, prvič v življenju. In je bilo ful dober. Ful mi je bilo dobro, ker sem ga čist drugače poslušala. Nisem ga poslušala tako, ej, kako je pa te bilo? A veš, kaj pa si ti slišal? Ampak sem bila tako, kjera carica. Prav tako sem bila, pa analizirala sem, kaj dela, kako se gible. Nisem bila obremenjena s tem, kako se nekdo zraven mene počuti, ampak sem tako, kaj bi jo smela od tega koncerta, ne? Prvič sem bila, grozen mi je bilo na začetku, pa ne bom si sama kupila karte, to je pa res tako luzarsko, veš, kaj sem sama in tako si v paru in jaz tam hodam sama. Sem tako, cool je, super je, v redu je. Zrihtala sem se, šla sem ven in mi je bilo tako na koncu ful dober, res. Ker drugač mi ni bilo nikoli težko biti tako sama, ker sem itak na Dunaju sama živela, tle v Ljubljani sem tako sama živela, več ali manj ali pa s Cimrino, ampak še vsem pa te stvari, ki so tako socialne, ne vem, iti na večerjo, na kosilo, v kavarnico, na kavo, na koncert, to tudi je tako, sama, ne, nočem. Ja, to priznam, da je tudi meni malo tak. Nisem si še nikoli rekla, aha, to bom šla pa sama pogledati. No, jaz do tega koncerta tudi ne. Pa sem si pa prav rekla, ej, hočem iti, nobena prijateljica nima časa, skaj pa ne bi šla sama. In prisežem, da sem si prav rekla, enkrat na leto pa iti nekam sama. In pa sem šla sama na oddih, za 2 dni, 3, za en vikend, sem šla v terme, v savne. Ok. In je bilo tako. Sicer priznam, da več kot 3 dni verjetno ne bi zdržala, ampak je bilo pa dober, ker sem se tako pogovorila sama sama, no, tako, o tem, kaj si res želim in od takrat naprej, ko sem to začela malo upeljevati, ta čas sama sabo, so se začele same lepe stvari dogajati. To je res lepo slišati. Bi pa rada še naprej za nazaj rekla, da mi je bilo ful zanimivo, ker nekatere moje prijateljice sploh ne morejo same na kavo. Ja. Ampak mogoče jaz gledam iz drugačnega vidika, ker sem le novinarka, veliko časa preživim za računalnikom in sem veliko krat sama na kavi. No, ne sama, z računalnikom. Ja. Ampak tisto, ko zaprem računalnik, ok, kaj pa zdaj? In je fajn malo sam. Če ne druga, malo opazovati, razmišljati. Da se strinjam. Mogoče bom pa probala tudi na koncertit sama. Probi, pa mi povej pa, kako bo. Ja, jaz grem tudi večkrat. Jaz grem ful rada sama delati. Recimo, če imam delo na računalniku, da se pripravljam na kakšen intervju, pišem kakšne maile. Meni je itak tako magično v centru mesta. Grem lepo v Zlato ladico, tam najrajš delam. In si naročim kavo, ki me je res dobre. Pržgem računalnik, pogledam, kaj imam za narest in lepo ljudje švigajo mim, ti si pač v nekem svojem miru, tam lepo v mestu. Vsem se dogaja, da nisi skozi doma, pa ne delaš skozi od doma, da se urediš, da greš ven. Sprememba okolja. Ja, meni to ful pomeni. To
To je zelo pomembno, pa tudi dobro vpliva na tvojo glavo, na razmišljanje, ideje. Ja. Na vse to. Ko smo pri idejah, kako pa izbiraš svoje goste, zdaj za svoj podcast, recimo, za Alkimijo besed? Pa se mi zdi, da po življenjskih obdobjih, tako odvisno, kje sem, pa kaj me tišče zanima. Ker se mi zdi, da če me nekaj zanima, da bom to najbolj obdelala. Ne? To je res. Da bo tudi za poslušalce to najbolj zanimivo. Pa tudi tako malo gledam v družbi, kaj se dogaja. Ne? Zdaj to epizodo, ko sem jo imela z Nino Klinar, sem pač videla, koliko je bila v medijih, kaj se je pisal in pa mi je tudi Nina sama pisala, da bi pač prišla k men, se čistko malo pogovoriti, pa sem rekla, ja, valjda. Tako, gledam, kaj ljudi zanima. A ne? Ker se, če mene zanima, verjetno tudi še koga drugega. Ja, a ne? Ja, in pa malo pogledam, kako bi lahko, pa mogoče tudi dam ljudem možnost vprašanj. A ne? Ne vem, na Instagram dam okenček. To je ful dobro, ja. In pol ponovat ful enih vprašanj dobim takih zanimivih, pa mi še ljudje sami dajo kakšne ideje. Goste pa zbiram zelo iskreno po navdihu. Tako, ena stvar se mi zgodi in pol razmišljam, ej, o tem se pa nič ne govori. Zakaj ne bi jaz govorila o tem? Tako. Ali pa ne vem, imam kakšne težave, pa jih rešujem. Pa sem tako, zakaj ne bi vključila v reševanje težav širše javnosti? Ker mogoče pa to, kar jaz odkrijem, še nekomu pomaga. To mi je ful dober zdaj v zadnjem času, ker vem, da gre ful žensk pa moških čez ene stvari. In če grem jaz, ne rabeš iti še ti. A veš, lahko ti mogoče malo pomagam. Itak mora iti vsak čez svojo izkušnjo, ampak podcasti so tok dobra stvar za rast, za učiti se. Ker je v bistvu, ti se učiš na najbolj naraven način, skozi pogovor. A ne? V tem primeru skozi poslušanje. Ampak kada bi imel doma skozi enega ful pametnega kolega? Je skozi lahko spraševal. In vprašaš v srču, ne vem, zanima me to pa to. In dobiš, ne vem, 10 podcastov na to temo, pogledaš, kjer ti je najbolj atraktiven in klikneš in poslušaš o tej temi. In se naučiš nekaj več. In meni se zdi to tako noro, mi živimo v najboljšem možnem času, tega naši starši nič niso imeli. Oni so bogi reveži mogli nas vzgojiti samo s parimi knjigami, pa mogoče z pomočjo babice, ker tudi niso čisto očen vedeli, kaj delajo. Ja. Pri svojih 20-ih mogoče celo, ko so nas imeli pol mladi. Mi pa zdaj lahko, po eni strani to tudi minus, ker je pač preveč informacij, pa že tudi ne veš, kaj poslušati, ampak se mi zdi za izoblikovanje svojega mnenja, za to, da se nekaj naučiš. Zdaj res nimaš več izgovorov, tega pa jaz ne znam. Res, to več ni izgovor, da jaz tega ne znam, ker ti lahko napišeš v YouTube how to, kako, ne vem kaj, in zihre en indic, ka dela tutoriale. In te bo on naučil. Škoda, da nisem imela tega že toliko v srednji šoli, ne vem, ka so te indici razlagali kakšno fisko ali pa kaj. Ja, ja. Jaz to ful veliko, to uporabljam YouTube in ta a how ne? To. A res, ne? Res veliko krat. Sploh, če živiš sam, pa moč kaj popraviti. Kaj si tako, indici, please. Podcasti so pa res zelo raznoliki, ne? Ful. Jaz jih obožujem. Najdeš vse. Vse. In ful veliko poslušalcev mi je že reklo, ej, kako fajn, da imaš ti pred sabo človeka in ga lahko vprašaš karkoli. Karkoli. Pa tudi, če gre za znane osebe, recimo. Ti lahko vprašaš, ne vem zdaj koga, kaj si delal dan zjutraj? In ti bo povedal. In pa mi reče, kako ne jaz to zvem? In pa so ful veseli in tako reče, ej, vprašala si točno to, kar bi jaz. Top, in to je pač ful dober. In pa si tak, o, jaz sem ti pomagala, ful fajn. A ne, a ni dober občutek? Ja. Ker mesi, da je en najlepših občutkov na svetu, to, da nekomu nekaj pomagaš. Ali pa nekomu nekaj daš. Tako, ti se po moje 10-krat boljš počutaš kukar on. Ja. Tak, oboje stransko. Ja. Ej, ful, smo imeli lep pogovor, bi te pa zdaj za zaključek rada povabila še, da ali odgovoriš oziroma izbereš med dvema stvarmi ali pa nadaljuješ moj stavek. Ok. Tak da, najprej me zanima, nočna ptica ali jutranji tip? Vedno bolj jutranji tip. Se je spremenilo. Sem bila pa nočna ptica. Radio v avtu ali imaš playlisto? Zadnje čase podcaste. A res? Ja. Sploh ne poslušam več toliko muzike v avtu. Kadar se zelo kratko razdaljo peljem, jaz imam službo ful blizu. Tako da, če se peljem zelo kratko razdaljo, pa poslušam radio. Ampak ponavad imam kakšen podcast, ki ga recimo zjutri poslušam, pa ga hočem pa dokončati. In mi manjka, ne vem, glih še 10 minut in ga pol v avtu poslušam do konca. Ali pa če imam pa kakšne res dolge razdalje, mi pa najhitrejši minejo, če imam podcaste. Ker recimo imam eno temo, ki me ful zanima in pol mi je vožna
Takole. Tudi kuhanje, recimo. Skos poslušam podcaste. Ali pa zjutraj, kaj telovadam, tako. Glih danes mi je ena prijateljica tako dala screenshot podcast, ven visela, kuham in poslušam. Pa poj slikca za noko klepo. Ful dober. Tek ali hoja? Hoja. Ok, to je bilo pa hitro. Ne maram teka. Ne? Nikoli ga nisem. Nekaj sem se trudila, ampak ful se boljš počutam na sprehodih. Se mi zdi, da na sprehodih dobivam tako najboljše ideje zadnje čase. In kadar rabim tako se nekaj spomenti, recimo, zdaj sem se za Kozma podcast slogan samozavestna, ker sta dve besedi skupi. Sem se spomnila na sprehodu, ker sem tako, hočem narediti nek nov koncept, hočem nekaj malo osveži, da bo drugač. In sem tako, joj, nimam ideje, nimam ideje. In sem rekla, pet na sprehod, pustila sem telefon doma. In sem sam hodila. In sam nisem preveč razmišljala, ampak pol, ker začnejo ideje deževati. Tako da na sprehodih jaz dobim najboljše ideje. Moj prvi fant... O, to moram dokončati stavek. Ja. Ni bil tisti iz srednje šole. ne, no, je bil na koncu srednje šole, ful redu fant, ampak ja, bila sva na drugih nivojih v življenju in bila sva si tok različna, da se v nobenem vesolju to ne bi dobro išlo. Je pa ful redu fant, še vedno je, zdaj ima že otroka, ima enega, ima celo dva, ne vem čist točen. Ampak res v redu fan, tudi z njegovo družino imamo še stike, vsi so fajn, sestro smo ful dobri prijateljci, tako da smo ostali v res v lepih odnosih in tudi zdaj mislim, da je zelo srečen svojo družinico. Zelo lepo. Danes večer bom? Danes večer bom. Kaj je danes sploh za en dan? Sreda, ok. Sreda. Danes večer bom... Šla pod en dolg tuž, pa mislim, da bom šla obiskat prijateljco, najboljšo, ki je pa ravno kupila stanovanje in ga še nisem videla. Tako da me je vabila na obisk zdaj že nekaj časa, ampak sem imela ta kurnik, da se enostavno nismo mogli ujeti, ampak vem, da ima točno tako stanovanje, ki si ga je želela, ful je delala za to, res je bila pridna in jo moram iti obiskat, tako da mislim, da pridan gre, moram še neko darilce iti skrat, ja. Dobar, da si me spomenila. Najraje se posladkam. S čokolado, v kakršnikoli obliki, jaz to obožujem. Tako da jo spravo ne smem imeti preveč doma, ker to zgine. Tako je. Tako je, to je moja šipka točka. Karkoli čokoladnega, res. Res. In še ljudje, ki me dobro poznajo, pravijo. To moraš njih vprašati. Bom začela šteti, kolikrat mi to rečejo, gostje. Ja. Joj, pa sem bila čist neizvirna. Ok, dajmo biti malo bolj izvirni. Jaz bi rekla, da rečejo... Maša vem, da bi rekla, da sem duer. Maša to skozi govori, kamarkoli prideva. Ja, da sem zagnana, da speljem stvari, ki se jih zadam. Da imam zelo rada življenje. Da imam zelo rada njih, da mi ful pomenijo. Tiste, ki imam, jih imam res tako ful blizu in ful rada. Pa da ja, da ne vem, da mi nač ni težko v življenju. Tako, da se vsega lotim in nekako prebrodam, pa naj bo še toliko velika preizkušnja. No, to sem se od doma naučila, ker smo res vse prebrodali skupi, a je bilo dobro, a je bilo slabo, tako nekako. So mi dali tako lepo popotnico za življenje, no, tako. Hvala za tale prijeten klepet. Čist je prehiter minil. Ja, pa skodilica čaja se ti ohladila. Ja, hvala. Hvala tebi za povabilo, zelo mi je bilo lepo in prijetno v tvoji družbi, res kaj da bi bila s prijateljico. Zelo lepo. Lepo se me. Hvala ti, enako.